sem, da je bil leto 2002, takrat so začetem prišla tukaj, sem samo skoke gledati. Mogoče sem se tukaj tudi tiste zadnje navdušenje dobo, ki je še manjko, da sem pripričal očeta, da bi začel tudi skoke trenirati. Pozdravljam vas tukaj na finalu svetovnega prvenstva. Kam ga bo odneslo? Odlično! Prek 240 metrov! Bravo, Juri! To je najboljši skok v zgodovini smučarskih poletov. Same dvajsetice, 244 metrov! Planica has proven that this is one of the few, maybe the only place in the world that can make a competition so late in the season. Mislim, da se še ni zgodilo v zgodovini, da bi kdo dobil dvajsetice na letalnici. Ne? In to je bilo pa... Da sem bil še bolj prepričan, da z očetom gre čisto pravo smer. Ko smo šli prvič tja, je bil vtis, da je v bistvu to en zapuščen prostor. Ne? Skos si se bal, da so kaj podrli. Se tudi je, ne? V nedeljo se je skakalnica med zasneževanjem porušila, kaj kmalu pa bi lahko bila ogrožena tudi človeška življenja, saj bi skakalci morali ta teden trenirati prav na tej skakalnici. Slej ko prej bi ta milen balonček ob enem slabšem obisku ljudi počel in planica bi bila pokopana lahko zavedno. Redki so nordijski centri, ki imajo na enem mestu skakalnico od 30 metrske pa do letalnice, kjer se lahko leti 250 metrov in več. Ne vidim drugega takšnega centra na svetu, ne Vikersund, ne Harahov, ne Oberstdorf, ne Kulem, nimajo takšnih izjemnih razsežnosti. Premalj znamo ceniti to, kar smo imeli. To, kar smo imeli. Mislim, še nekaj je. Vse, kar se dogaja, je kontinuiteta.